se v galeriji Ravnikar, kjer se predstavljam s svojimi slikami pod naslovom Stick to Grid. To so dela, ki so nastala v zadnjem letu pa pol, prav sam najnovejše stvari. In najbolj da razložim, zakaj gre, kar z naslovom. Stick to Grid je v bistvu neka parafraza komande, ki se nahaja v programu Photoshop, ki se reče Snap to Grid. Potem sem kar se držal tega, čeprav smo gledali po slovarjih in kjer to ne obstaja. Ampak jaz sem si to Stick to Grid toliko ponavljal, da mi je nekako ratala že neka mantra. In čas mi je bilo to čisto, kot da je to neko reklo, ko obstaja že globalno, ampak sem sprevidel, da ni. Zato mogoče dobro malo razlage v tej smeri. In sicer gre se za to, da slikovno polje delim najprej po polovici, potem še enkrat in še enkrat, tako da dobim mrežo, ki je sestavljena lahko ali z 8 polj po eni stranici, ali 16, ali 32. In s pomočjo te mreže potem določam oziroma začnem z oblikovanjem forme. Ne. Te forme so različne. Začel sem z roboti, potem sem šel na tekstualne slike, delal sem vzorce. V glavnem, to je osnova. Se pravi, gre za neko modularni pristop. Vedno sem bil fasciniran nad nekim, lahko tudi rečem, podjetji, ki se ukvarjajo, ki so znane po tem modularnih pristopih, kot so rečemo Lego ali pa Ikea. Ne. To so mi bili vedno nekakšni taki role modeli, ne, kako z nekim takim modulom, kot en leitmotiv prodret. Ne. In to sem potem tudi nekako hotel dati na svoje slike. Ne. Prav, to je zelo, v osnovi zelo preprosto slikarstvo. Stvari puščam odprte, sprav konstrukcija je vidna. Konstrukcijo naredim najprej s svinčnikom, določam sprav te kvadrate, zarišem diagonale in potem v bistvu zelo nekimi omejenimi sredstvi nekako začnem graditi podobo. Konstrukcija je vidna in v bistvu jaz temu rečem na nek način open code, odprta koda, kjer v bistvu lahko vsak, ki bi me hotel posnemati, lahko mirne duše si pogleda sliko, vidi, kako je stvar skonstruirana in naredi, če ima le dosti živcev, tudi sam ta proizvod, ne. Mislim, sliko. Ljudje me večkrat vprašajo, pa zakaj, Miha, zakaj roboti, ne? In jaz jim odgovorim zato, ker so povsod. To je eno. Vsak od nas nosi robota s seboj. Ne? Mislim, naši mobilniki so v bistvu majhni roboti, spremljajo vsak dan. V bistvu vse, kar nas obdaja, je narejeno s pomočjo robotov. En čas sem imel prepričanje, da okay, ne, slikarstvo je pa mogoče še zadnji tak medij, kjer človek naredi vse sam, ampak sem se motil. Ne. Konc koncev platno stkejo roboti, ne. Pod okvirje razžagajo žage, ki so roboti. Sprav, čist povsod, okoli nas so roboti. Ne. Druga stvar je pa mogoče tudi izhaja čist iz neke nostalgije, iz neke fascinacije, kot sem imel kot otrok. Ne vem, prvi spomini, mogoče, ne vem, maškare, ne. Kaj boš za maškare, robot. Vedno si izberam neke simbole, ki imajo več plastnost v sebi. Ne. Roboti so lahko z nekega otroškega vidika neka primerljivo z nekimi superheroji, z nekimi simpatičnimi biti, ki nam pomagajo. Ne.
Po drugi strani se pa lahko zazremo, ne vem, čez lužo, kjer obstaja firma, ki se mislim, da se reče Boston Robotics, ki proizvajajo zelo, zelo, zelo nevarne robote, ne, zelo nevarne reči. Pa če gledamo skozi zgodovino, kako so v bistvu roboti nekako kradli službe, pehali ljudi v obup, ne. Po drugi strani pa so pocenili proizvode, ne, nam olajšali delo. Ne. Potem so se mi v slikah začele pojavljati tudi črke, teksti, zelo preprosti teksti, naprimer pri sliki Drip and Grit sem nekako sam napisal, kaj slika predstavlja, ne, kaj je na njej. Ne. Točno to sem napisal, potem mi je začelo zanimati, kako bi se še ostale črke znotraj te mreže, ki je gradnik teh slik obnašala, in sem naredil to sliko, ki je v bistvu samo angleška beseda. Ne. In potem sem začel razmišljati tudi o tem, da je tudi sama črka, sama po sebi modul, nujno potreben modul za vsako besedo. Tako da v bistvu sem se zavedel, da sem v bistvu naredil modul v modulu. Ne. Veliko ljudi mi je ob tej razstavi rekel, wow, Miha, to je pa čist nekaj novega, nekaj, kar nismo navajeni od tebe. In je po eni strani res, po drugi strani se pa ne bi čist strinil, zato ker v bistvu je, mislim, da je bolj skupek enih stvari, ena permutacija enih stvari, kar sem jih že prej v drugih medijih, rečemo na področju risbe, ali pa že prej v zgodnejših delih mojih uporabil. In sicer ena stvar je dripping, po slovensko kaplanje. V bistvu z tega sem naredil kar malo fakulteto, ne, ker v bistvu sem eno leto sem sam za svoje risbe delal podlage. Ne. Kapljal sem na papir, poizkušal različne medije, različne tehnike. In potem je prišel recimo prijatelj v moj atelje in je rekel, ja, Miha, to je super, ne, ampak mislim da bo šlo to na večji format enkrat. Ne. In ga je zanimalo, kako bo to se v sliki potem odražalo. In tudi mene je to zanimalo, ker v bistvu mi je ta princip kapljanja postal všeč, predvsem zato, ker je nek kontrapunkt tega organiziranega slikanja. Ne. Zdi se mi, da kot ne, taka sodelovanje, ne, nekega kaosa in reda, ne, orda. In se mi ti, da če se naredi en kontrast na sliki, ne, v dveh pristopih, je potem ordo še bolj viden in kaos še bolj tudi, ne, prezenten. Nekako ena taka fajn mešanca se mi zdi, ker v bistvu tudi če pogledamo čisto naša življenja, ne, so zelo podobna temu principu kaosa in orda. Ne. Mislim, lahko si celo gremo na potovanje, si celo potovanje ful splaniramo, ampak vedno pridejo neki momenti kaosa, ki nam bojo to potovanje, ta plan nekako malo sfižil. Ne. Ampak hkrati nam pa tudi dodajo k zgodbi. Ne. Nek pregovor je, ki sem ga nek zasedil, da najboljše zgodbe pridajo z najslabših potovanj. Ne. In mislim, da moramo vse te napake ali pa neljube dogodke v naših življenjih tudi sprejeti, ne, in jih nekako transformirati, če ne drugega, v sliko. Ne. Že večkrat sem slišal, da imam kar občutek za barve. Barve lahko, ne glede na to, kaj je na sliki, vplivajo na človeka, tako kot recimo
vpliva na človeka glasba. Ne. Nekak sprožiti neke impulze v tebi, ki se jim ne moreš izogniti. Ne. Zato se mi ti barva zelo pomemben element v mojem slikarstvu, se kar ukvarjam s tem. Ne. Na teh slikah velikrat gre za odnose med aktivno pa pasivno barvo. Se pravi, če barvi dodajamo pasivne oziroma, jaz temu rečem, ubite barve, nekako tista aktivna še bolj zažari, ne, in me večkrat vprašajo, a tle si del pa kar frustentno gor, ne, pa rečem ne, ne, v bistvu je sam stvar v odnosu, ne, kako kombiniraš barve, ne, in veliko se ukvarjam, predelujem neke znanja, ki sem jih že na akademiji prejel, ne, se pravi, neki čist, neki taki, kot so neki simultani kontrasti in v bistvu se igram z nekimi stvarmi, ki v bistvu so mogoče vidne sam men, ampak tekom dela se mi zdijo pomembne. Ne. Lahko bi še izpostavil pač princip reciklaže, ki se je v bistvu pojavila že ves čas skozi moje slikarstvo in ne gre to za en tak statement, zeleni statement, ampak bolj za stvar tega, da sem čist v osnovi nek smetišni muc, ne, se pravi. Če jaz nekje vidim gajbico za sadje, že tako vidim potencijale, ki bi jih lahko imela, ne, se pravi, ali je uporabno za konstruiranje podokvirjev ali jih. Vedno, ko grem mimo, rečemo, kakšnega kosovnega odvoza, ne, jaz moram zabremzati. To je nek impuls, ki ga imam, ki si ga ne znam razložiti čist in velika pol na teh slikah pristanejo stvari, ki so že nekako odslužile svojemu namenu, ne, in jih nekako dam novo življenje. Ne. Recimo en primer je ta slika Horej Dikej. Je slika, ki je sestavljena iz dveh odsluženih predmetov. Ena je odslužena paleta, ki sem jo transformiral v sliko, druga pa je nek okrasni okvir, ki je dolgo že ležal, izpostavljam raznim vremenskim neprilikam pred mojim ateljejem in v bistvu, ko sem naredil sliko, se je okvir avtomatsko povezal z vsebino in se mi je zdel ne, super ideja. Ne. Potem reciklaža se je na tej razstavi tudi zgodila zaradi pandemije, ne, ker nekem momentu so bile vse umetniške trgovine zaprte. Jaz sem imel ves čas na tem svetu zaslikati in ni bilo pod okvirjev in sem začel konstruirati iz raznih gajbic pod okvirje, napenjati platno, ki sem ga že imel v ateljeju. Tako da veliko se ukvarjam tudi s tem, ne, da samo konstrukcija, kako so stvari zgrajene. Velikrat se zgodi, da se mi ne da napeti novega platna, pa grem po ateljeju pa iščem bedne slike, ki jih ne bo škoda preslikati.